to. A ti izgleda zdajle, kaj da me zanima? Ja, ne vem, ampak lej, lahko bi celo zgodbo ustvaril po temu, kar je noter. Razsvetli me. Zdajle vidiš položnice z elektriko, so imeli, pa lahko vidiš, kaj so imeli za kosilo, piščanca, pa krompir. Pa ni plačal, ne? Je lososa pa ni plačal računov za mobitel, ajajaj. Kaj še kaj tazga? Marsikaj je noter, pa sploh ne bi bilo treba, da je noter. Še dobro, da nalučujejo, ne? Več veš o njih, kot oseben zdravnik. Blagor nama, ne?
Ja, plastika je pravzaprav zanimiva, ker je med odpadki kar dosti, posebej med odpadki, ki jih proizvajamo v našem sodobnem življenju. In je pravzaprav zanimivo, če odstranimo vso embalažo, plastično embalažo, pa papirno embalažo, stekleno embalažo, organske odpadke, tiste rastlinskega izvora, kompostiramo, je zanimivo, da ostane pravzaprav izjemno malo odpadka, mešanega odpadka, ki bi ga bilo potrebno dati v tisto črno kanto. Zanimalo nas je, kako pridno ločujejo Slovenci, zato smo se lotili raziskovalnega izziva. Brskali smo po smeteh. V 5 krajih smo naključno izbrali zabojnike z mešanimi odpadki in pregledali, kaj se v njih skriva. Edini pogoj, ki smo si ga pri nalogi zastavili, je bil, da so se zabojniki nahajali v neposredni bližini eko-otokov. Ugotovili smo, da ljudje v večstanovanjskih objektih, ki imajo za ločevanje na voljo skupne zabojnike, pri opravljanju svoje naloge niso prav dosledni. Sklepamo, da je eden od poglavitnih razlogov za takšno ravnanje tudi slab nadzor. Čeprav imajo stanovalci vse pri roki, pa odpadke ločujejo le redki. In kakšen je bil rezultat preiskanih zabojnikov? 5. mesto je zasedlo steklo, nehvaležno 4. mešani odpadki, na 3. so se zasidrali biološki, na 2. papir, 1. mesto pa je osvojila plastična embalaža. Tisti moment, ko odpadek nastane, ko že nastane, se moram odločiti, ali ga dam zdaj v embalažo, ali ga uvrstim med biološke odpadke čiste skupine, ker ni nekdo nad nami, ki odloča, kaj kupimo, ampak sami se odločimo in znotraj družine je seveda družina tista, ki je primerno odgovorna za to, kakšen odnos se razvije do odpadkov. A si videl? 100 ljudi, 100 čudi. Sem ti rekel, da ljudje premalo ločujejo. Te reki že morci, kje se tebe izklop? Če bi ljudje ločevali, ne bi bilo treba vse te robe peljati na deponije. Kaj skoga kupujejo? Pa veš, kaj imajo vse na voljo? No, kaj pa imajo na voljo? Pri načrtovanju politike in pripravi zakonodaje na področju ravnanja z odpadki se uveljavlja 5-stopenjski pristop ravnanja z njimi. Skrbeti bi morali, da do nastajanja odpadkov sploh ne bi prihajalo, tudi z manjšo potrošnjo. Ko do nakupa že pride, potem poskrbimo, da izdelek uporabimo večkrat in ga ne zavržemo ob prvi napaki. Ko menimo, da je uporabnost že preteklik, izdelek ustrezno recikliramo. Če je denimo izdelek iz plastike, ki je ni mogoče reciklirati, jo uporabimo vsaj kot gorivo. Izdelki naj bi šele v 5. točki, torej najkasneje in v najmanjši meri, pristali na deponijah. Torej, kljub ločenemu zbiranju se odpadkov premalo predela in še vedno preveč odloži. Država, občine, komunale in ekologi vse skozi skrbijo, da bi ljudje ločevali. Ravnanje s komunalnimi odpadki je v Sloveniji v pristojnosti lokalnih skupnosti, v bližnji prihodnosti pa se bo to počelo na pokrajinskem oziroma regijskem nivoju. Razvili so več sistemov z namenom lajšanja dela z odpadki. Občine se samostojno odločajo o sistemu zbiranja odpadkov, prav tako izberejo tudi barvo zabojnikov. V posameznih občinah uporabljajo različne barve, zato ne čudi, da je zmeda pri prepoznavanju ustreznega zabojnika popolna. Glede na ločeno zbiranje z ekološkimi otoki, ki je bilo
od leta 2001 obvezno in svojih 10 let ni prineslo zadovoljivih rezultatov, smo ugotovili, da vendarle moramo postaviti popolnoma nov sistem ravnanja z odpadki v smislu ločenega zbiranja. Kajti, če nek sistem v 10 letih ne da rezultatov, potem pomeni, da nekaj ni v redu s samim sistemom, ne samo z ljudmi. A stvar ni tako črna, kot se zdi na prvi pogled. Obstajajo spletne strani, ki svetujejo, kje in kako pravilno ločevati. Spletna aplikacija Kam s tem odpadkom je pravzaprav nastala zgolj in samo iz razloga, ker sistem ni čisto enoten. Pri nas v Sloveniji zdaj prihaja do tega, da imamo v nekaterih občinah zabojnik za plastiko in zabojnik za kovine, recimo pločevinke. Torej, ločena stvar. V neki drugi občini je pa za vse to en sam zabojnik. Torej, se pa ljudje veliko premikamo, migriramo, in stvar je zmedena, sigurno. Opišeš kraj, ki te pač zanima, kako ločevati, oziroma konkretno kam odložiti. Ali v ta zabojnik, ki ima take barve pokrov, ali v drug zabojnik, ki pa pač piše nekaj drugega gor in ima druge barve pokrov. Težava plastične embalaže je tudi v tem, da zavzame veliko prostora in je relativno lahka. Zato že razvijajo koše za smeti, ki imajo vgrajen stiskalec odpadkov. V zahodnji Evropi pa že obstajajo koši, ki javijo, kdaj so polni in jih je potrebno izprazniti. Mi smo potem postavili popolnoma nov sistem in leta 2006 smo sistem tudi patentirali in ga prijavili kot nov model ločenega zbiranja. Poenostavimo sistem uporabniku, da vso to embalažo, ki dnevno nastaja v gospodinjstvih, to je ta komunalna embalaža, ki je tudi prostorsko in sicer največ, na enostaven način vse odda v eno vrečo, odda tako rekoč na svojem pragu. In če mi s tem sistemom omogočimo, da ljudje oddajo vse v namensko eno vrečo ali v rumen zabojnik, potem to pomeni, da lahko praktično količino mešanih odpadkov bistveno zmanjšamo. V zbirnih centrih zbirajo raznovrstne odpadke. Steklo, papir, plastiko, elektronsko opremo, tekstil, olja, vrtne, gradbene in kovinske odpadke. Stroški prevzema so vključeni v ceno komunalnih storitev, zato je njihovo odlaganje v naravo povsem nesmiselno. Center ponovne uporabe, izdelek, ki za nekoga kljub uporabnosti predstavlja breme, prevzame, odpelje ter pripravi za novega lastnika. Obnovljene izdelke in opremo je mogoče kupiti po simboličnih cenah. Center ponovne uporabe usposablja in zaposluje brezposelne iz ranljivih skupin in prispeva k razvoju socialnega podjetništva. Mene tudi zanima. Kako te še zanima? Tudi če ločijo te vse odpadke. Kam pa gre to? Na isti kup. A misliš? Tole vse ločujejo ljudje, pa mi na isti kup peljemo. Ne, da mislim, vem. Ja, dobro, bomo videli. Določena vozila za pobiranje odpadkov imajo možnost, da so več prekatna in izgleda, da se pobere isto vozilo, pa da gre na isti kup, čeprav so to več frakcij, ki so bile ločeno zbrane in se potem tudi ločeno naprej zagotovi ravnanje. Mogoče iz tega naslova, da prihaja ven mit, da so pobrali z enim strojem pa na deponijo peljali. Ironično je, da s številnimi tehnikami proizvajamo materiale, za katere je značilna trajnost, čeprav jih takoj po uporabi zavržemo. Ker pa plastika nima prave vrednosti, smo z njo tudi bolj potratni. Po podatkih Statističnega urada je državljan Slovenije leta 2011 v povprečju proizvedel približno 400 kg komunalnih odpadkov. Največ, okoli 60%, se jih odloži na odlagališčih nenevarnih odpadkov.
To je verjetno najenostavnejši način, kako se znebiti odpadkov, a hkrati tudi najmanj trajnostno naravnan, saj se tovrstna odlagališča nahajajo v naravi, kjer pa se kopičijo tudi odpadki, s katerimi bi bilo potrebno ravnati bolj skrbno, saj ob razkroju izpuščajo toplogredne pline. Stanje v Sloveniji je ravno obratno, kot ga narekuje slika 5-stopenjskega pristopa. Če gledamo države okoli nas, naprimer Avstrijo, kjer dejansko odložijo 3 do 5 kg odpadkov na prebivalca, je potem cilj, da je deponij malo ali nič v Sloveniji. Če mi 1 tono odpadkov vsujemo na odlagališča, bo produkcija metana, ki je 25-krat močnejši toplogredni plin kot pa ogljikov dioksid, bistveno večja kot pa produkcija kakršnega koli emisijskega vpliva, ki ima vpliv na toplogredne pline iz termične obdelave. Imajo bistveno slabši negativni vpliv na okolje kot pa termična izraba odpadkov. Tako da v vsakem primeru je vpliv odlaganja odpadkov bistveno slabši na okolje kot pa katerakoli termična izraba. Ljudje vse prepogosto zamenjujejo ali pa kar enačijo izraz sežigalnica s termično obdelavo. Klasične sežigalnice, to so tiste 20 let nazaj in še več, ki jih pozna Evropa, ki jih pozna svet in ki so preteklost že, imajo vhod materiala mešan komunalni odpadek. To torej pomeni brez kakršne koli predhodne sortirne faze in podobnega. Medtem kot pa objekti za termično obdelavo pa nikakor ne sprejmejo več mešanih komunalnih odpadkov, ampak je treba te odpadke pripraviti kot energente. In enostavno po recepturi naredijo natančno določeno gorivo za tistega, ki to prevzame. Ta objekt potem nima samo namena, da izkoristi energijo tega odpadka, ampak se potem uporablja tudi v smislu same elektroprodukcije ali pa novejši sistemi piroliza in podobno, ker je sploh namen, da se iz takih materialov producirajo novi viri, torej surovine za nove izdelke. To se je izkazalo tudi kot zelo učinkovito orodje za ravnanje z odpadki. Da imaš ti v bistvu boljšo bilanco ravnanja z odpadki. Je pa pri tem seveda nujno uporabljati tehnologije, ki preprečujejo emisije nevarnih snovi v okolje. Te tehnologije so znane, so na razpolago, ampak jih pa moramo uporabljati. To pa je res. Sežigalnice predstavljajo konkurenco trajnostnim načinom ravnanja z odpadki, ločevanju in recikliranju. Se pa s toplotno obdelavo podaljšuje življenjska doba odlagališč, s tem pa prizanašamo naravi z novimi. Problem, ki ga vidimo v Sloveniji za izgradnjo sežigalnic, je v tem, da je v prvi vrsti to zelo, zelo velika naložba. Prevelika, glede na naše potrebe. V Sloveniji takih kapacitet nimamo in moramo to preostanek po sortiranju voziti v tujino in to relativno drago plačevati, namesto da bi v Sloveniji postavili sežigalnico in bi z preostankom po sortiranju lahko nadomestili druge neobnovljive vire, ki jih moramo v vsakem primeru uvažati, da zadostimo lastne toplotne potrebe. Kot zadnja, predzadnja opcija priznavamo seveda to, da je odpadek lahko vir energije, ker je to še vedno boljše, kot da gre na deponijo direktno in se odloži zavedno. Brez termične izrabe ne bomo dosegali ciljev, ki smo jih si zadali in ki nam jih tudi predpisuje Evropska unija. Pa če pogledamo malo širše v svet, vidimo, da države, ki so uspešne v sistemu ravnanja z odpadki, predvsem skandinavske države, imajo vse termično izrabo. To torej pomeni, da ne moremo mi predstavljati neko posebnost, kot že sedaj vidimo, nam ravno to manjka in zato nismo dovolj učinkoviti. Recikliranje poteka v bistvu na tak način, da zagotoviš zadostne količine. To lahko narediš z proizvodi, katerih je veliko, naprimer plastenke, potem različne folije, tudi vrečke ali pa z industrijskim odpadom. Recikliranje se začne že v fazi zasnove proizvoda, zato ima zasnova zelo pomembno vlogo. Ločevanje je drago, saj je večinoma ročno. Odgovor pri ravnanju z mešano plastiko je v tem, da enostavno vseh vrst ne moremo ločiti. Tudi če bi jih tehnično lahko ločili ali pa v principu lahko ločili, je to neizvedljivo.
ker nimaš dovoljšnih količin in tudi raznolikost je prevelika. V ta namen naj bi se predmete označevalo s standardnimi oznakami. Torej, recikliramo pomeni, da ponovno uporabimo. Običajno je to mehanska reciklaža, torej poskušamo polimer, osnovni material, ohranjati takšen, kot je, in ga zgolj mehansko obdelamo, zmeljamo, očistimo in potem stalimo ponovno, da ga lahko ponovno uporabljamo. Torej, sama kvaliteta materijala, ki ga dobimo iz recikliranja, je v večini pravzaprav odvisna od tega, kakšen vhodni material imamo. Naprimer, lahko gremo iz plastenke zopet v plastenko. Lahko greste iz plastenke, naprimer v mikrovlakna, ki jih uporabljate za proizvodnjo flisa. Lahko pa seveda, če imate mešano plastiko, greste v materijale nižje kvalitete, kjer so pač primesi prisotne, kvaliteta je manjša, mehanske lastnosti so slabše in seveda tudi cena ali vrednost takšnega materijala je nižja. Reciklirati nekaj v nedogled se da z anorganskimi materijali, steklo in kovina. Medtem ko plastika ima organsko strukturo, to je organski material, ki degradira, torej se poškoduje kemijsko na molekulskem nivoju. Tako da, če bi želeli ponovno stalno uporabljati isti material, je število uporab ali teh ciklov, ki jih lahko naredimo, zelo omejeno. To je pod 10 ciklov in pridemo do materijala, ki ni več uporaben. To je sicer zelo splošno povedano, ker je odvisno, kje se ta plastika nahaja, čemu je izpostavljena in tako naprej. Če boste vi plastenko vrgli med mešane odpadke, je zelo majhna verjetnost, da se bo znašla v reciklaži. Če boste plastenko vrgli v pravilni zbiralnik za plastično embalažo, bo zelo verjetno končala v reciklaži. Mi ločujemo kanistre, tetrapak, flaše pa folije. Največ je folije, neko so folije na folije prevezano. Dvoje ljudi malo bi ahtali, kam mečejo noter. Malo bi pogledali, kar je lahko za smeti, kar je za sortirati. Vse vrečke na vrečke vežejo, pa taki, ko trese pride ven mačka, pa od crknine do vse, drži, no. Najslabše je riba, ko je crknina riba. Razvoj strojnega ločevanja plastike hitro napreduje. Obstaja več načinov prepoznave in sortiranja plastike z infrardečimi senzorji. Stroji jo nato ločijo s pomočjo zraka ali loput. Vendar človeškega faktorja zaenkrat še ne morejo nadomestiti. Zakaj nimamo kavcije pri nam v Sloveniji? Zakaj ti skulka otrok? Zakaj to? Zakaj tisto? Sluš, ko je bilo v planici. Neki so poskušali s kavcijo, 2 piksne je vrnil, pa so bili pa toliko nažgani, da je vso drugje ležalo, sam tam nekaj treba. Kavcija, ne vem, koliko se to obnese. A pa imamo še vedno preveč denarja, se ne vem. On, ki nima odpadkov, nima denarja, da bi kupil kaj, da bi naredil odpadke. Spet ten voz otrok, ne. Pa kdor nima denarja, tudi večkrat porab kakšno zadevo. Da je že mirno. So že tle? Ja, digale. Planica, to! Maribor, šampion! Planica! Na javnih prireditvah so organizatorji z zakonom zavezani k ločenemu zbiranju odpadkov. To velja tudi v Planici. Pri nakupu pijače je treba plačati kavcijo. Ko embalažo za pijačo obiskovalci vrnejo prodajalcu, je naslednja nekoliko cenejša. Sistem bi verjetno deloval, če obiskovalcem alkohol ne bi zameglil presoje. Kavcija za povratno embalažo je poznana v tujini. Imajo različne sisteme, nam najbližje, mogoče ali pa najbolj poznan je ta hrvaški sistem, kjer pač ob povračilu
ko vrneš neko plastenko oziroma pločevinko, ne dobiš vrnjeno tisto kavcijo. En razlog, da nimamo kavcije pri nas, je torej sistem tak, kot je, ali je mogoče samo to, da se nismo nikoli dosti dobro poglobili, kaj je boljše. Dalo bi se te sisteme, mogoče Avstrija, Nemčija imajo to rešeno tudi z nekimi etiketami, kodami, ki se na nek način zaščitijo, da tisti izdelki, ki so res nastali v državi, da se vračajo nazaj v državo. Ne. To pomeni, prepreči se nek uvoz embalaže. Ne. Tudi z tega stališča so bili pomisleki pri nas. Ne. Če primerjamo hrvaški sistem z slovenskim, strošek kavcije ni samo tiste pol kune, ki jo potrošnik, ko prinese plastenko ali pa pločevinko nazaj v trgovino, dobi. V ceni izdelka je še cela kuna namenjena zbiranju in odvozu od trgovcev zbrane odpadne embalaže, se pravi konkretno plastenke pa pločevinke. V Sloveniji se embalažnino plačuje za vse materiale, za vse embalirne materiale, ki so dani na trg, in tudi cilji so določeni za vse embalažne materiale. Tako da embalažnina predstavlja strošek, ki ga plačujejo podjetje za ravnanje z odpadno embalažo. Zdaj, strošek embalažnine po naši zakonodaji nosi stroške od zbirnih centrov do predelave. Del tega stroška pokrivajo družbe z vrednostjo materiala, razliko pa plačujemo kot embalažnino. Se pravi, za manj denarja se zbere več odpadne embalaže, jo je več predelane in kot potrošniki plačujemo bistveno nižjo ceno za boljši učinek. Veš, kaj mi ni jasen? Kva spet? Zakaj ljudje še zmeraj mislijo, da je biti smetar en umazan pokrit? Ti ne vem, mogoče, ko smrdiš, pa ko si svinski. Mogoče ne bi jaz smrdel, če bi ljudje ločevali. Mislim... Zdaj si pa rekel. Ja, lej. Pa sej nismo niti toliko umazani, ne vem, še dimnikar je bolj umazan. Sam ljudje, ki vidijo dimnikarja, se primejo za gumb, pa nekaj zaželijo. Pa vidijo smetarja, se pa noben nič ne zaželijo. Sam da bi čim prej šel mimo. A si isto razmišljal, še prej bil smetar, kaj zdaj razmišljaš? Ne. Vidiš zdaj. Kakšna je sploh razlika med izdelki, ko so na policah, pa izdelki, ko so enkrat lele noter? Zakaj ljudje bolj ne vidijo enega vira energije v teh odpadkih? Vira energije? Ja, meni se zdi zelo primitivno, da vse, kar imamo, damo na nek kupček. Ne? Ja. Ta kupček se sam nalaga. Da bi to vsaj nekako še predelali. Pa si ti kakšen doktor ali kaj? Ja, ne. Imeti odnos z odpadki je včasih pomenilo, da ne znaš nič in boš zato delal na odpadkih. To je determiniralo direktno poosebljenje s tem, da imaš opravka z nečem, kar nič ni vredno. Odpadek, to je material, ki je ali pa neka zadeva, ki je nepotrebna, zelo pogosto umazana, mogoče celo nevarna, in zato se vsakdo želi tega rešiti. Noče s tem nič imeti in prej izgine, lepše je. Danes so odpadki surovine, danes so odpadki viri, in ko bomo spremenili ta odnos, ta pogled v to, potem bomo spremenili tudi odnos do tega področja. Nafto več kot 90% uporabljamo za to, da dobimo energijo, da se vozimo okrog, se grejemo, imamo energijo in tako naprej. In samo nekaj procentov, recimo okoli 4-5% nafte se uporabi za proizvodnjo plastike. Mi se s to plastiko ogromno ukvarjamo, medtem ko se za tistimi več kot 90% nafte ukvarjamo bistveno manj, kot točimo recimo goriva v svoja vozila in tako naprej. Glavno nas samo zanima, koliko stane, ne pa kakšne vplive bo imel. V Sloveniji smo revni, kar se tiče naravnih virov, v smislu rudnikov, v smislu plemenitih kovin, ki jih imajo nekatere države, ki so pa revne zato, ker tega tudi ne znajo pravilno izkoristiti. Mi torej imamo odpadke in tudi pri nas bomo mogli spremeniti ta termin odpadek, ker je že po svoji historični plati razumljen kot nekaj grdega, umazanega, nekaj, ker nihče ne želi, kajti vse, kar je skrito v odpadku, sploh ni odpadek. To je surovina, to je nekaj, kar očitno danes še ne znamo dovolj pravilno razumeti.
Pol greš v avto, volan je z neke plastike, menjalnik, armatura cela iz plastike, v hladilniku imaš poln nekih plastičnih zadev, vse je zapakirano v plastiko. Kje ni plastike, ne? Povsod je, čist povsod. Kamor pogledaš, sama plastika. Te zbudi budilka, pa jo ugasneš, ne? To je že iz plastike. Prižgeš luč, je plastično stikalo. Greš na WC, vzigneš WC dilo, spet plastika. Potegneš na kotličku gumb, spet plastika. In pogled tako okoli sebe, kje ni plastike. Mislim, ne vidim. Dober, tlele je glih nimava, tole bi bilo plastika, ne? Še kraven zavijamo hrano v plastiko, pa tole je neki gumificiran. Plastiko so na nek način izumili v drugi polovici 19. stoletja in takrat se je to začelo delati, torej iskali se materijale, ki bi imeli neke nove lastnosti, ki bi jih bilo enostavno predelovati in delali so jih bolj alkimistično, skoraj bi rekel, ker niso poznali narave polimerov in so uporabljali v glavnem obnovljive vire. Tako da vse kot naprimer celuloza ali proteini iz mleka ali takšne zadeve. Potem te plastike so bile relativno uspešne, ampak velik preskok v naravi plastike in pomik k temu, kar poznamo danes, se je zgodil pravzaprav z prihodom petrokemije, ker petrokemija, torej naftna industrija, je omogočila uporabo novih surovin in te surovine smo potem uporabljali za pripravo novih vrst plastike. Plastike, ki jih poznamo danes in te iste vrste, smo nekako množično dobili po drugi svetovni vojni. Proizvajalci plastičnih predmetov se ukvarjajo s tem, kako prodati izdelek. Kaj se bo zgodilo z njim po uporabi, pa zanima le redke. Problematična je proizvodnja plastike, saj je cenejša kot reciklaža. Zaradi odpornosti in poceni izdelave pa različnim vrstam plastike ni videti konca, niti njeni pestri uporabnosti. Ko mi pogledamo nek izdelek, rečemo plastika, ampak vsak od teh materialov je drugačen. Razlikuje se po kemijski strukturi, to je osnova, zakaj se potem razlikujejo, pa tudi po tem, kako jih pripravimo. Vi imate lahko polistiren v obliki jogurtovega kozarčka ali je pa penjan material v obliki stiropora. No, ampak ker imamo različne kemijske strukture teh materialov, imamo plastike, ki so lahko vodotopne, imamo plastiko, ki je lahko biorazgradljiva, imamo plastiko, ki je silno odporna na visoke temperature, plastiko, ki je odporna na kisline, pa plastiko, ki ni odporna na kisline in tako naprej. Pojavlja se vsem na očeh, pa hkrati tudi v uporabah, kjer jih ne pričakujemo, oziroma sploh ne vemo, da so prisotne. Naprimer, notranje stran pločevink je premazana z polimerom, z premazom, ki ščiti kovino, oziroma je bariera med hrano in kovino. In naprimer tudi v cigaretnih filtrih, mnogi ljudje se ne zavedajo, da cigaretni filtri so narejeni iz plastike, tako da ko jih odmetavamo ali pa odmetavajo v naravo, s tem odmetavajo plastiko v naravo, ki se ne razgradi. Torej, mi za besedo plastika imenujemo eno veliko skupino zelo raznolikih materialov. In v bistvu je to tudi eden od teh problemov, s katerimi se srečamo, ko poskušamo plastiko, ki postane odpadek, ponovno uporabiti. Embalaža je glavna uporaba plastike, tam okoli 35% plastike se uporabi za embalažo, ki jo potem zelo hitro odvržemo. Mi se pa seveda koncentriramo zelo močno na vrečke, ki pa so samo en mali del tega. Mislim, da kot primer je to v redu, ampak da vso energijo vložimo za boj proti vrečkam, pa mislim, da je zgrešeno, zato ker je potrebno gledati zadevo tudi malo širše. Če se primerja naprimer plastično vrečko pa papirno vrečko, običajno pri analizi življenjskega cikla izide, da je plastična vrečka boljša, bolj učinkovita, ker uporablja manj surovin in pač nam nudi funkcionalno. Za papirno potrebujemo več osnovnih surovin, naprimer vode in tako naprej, pa tudi težja je, torej več materijala porabimo. Vedno najbolje izidejo trajne vrečke, torej vrečke, ki jih
ponovno uporabljamo, ki so trajne, ki jih lahko uporabljamo dlje časa in običajno celo plastične trajne vrečke, kar je včasih protislovno ali pa vsaj komu nepričakovan rezultat. Biorazgradljiva plastika se lahko razgradi na naravne produkte. Pri razgradnji nastopajo tudi biološki faktorji, predvsem so to mikroorganizmi, ki plastiko prepoznajo kot hrano. To plastiko se lahko naredi tako iz obnovljivih virov, naprimer najbolj razširjeno škrob, kot tudi neobnovljivih virov. Ampak seveda, ko boste vi prijeli takšen material v roke, naprimer, to je biorazgradljiv material, ne boste vedeli, da je biorazgradljiv. Če ne bo opremljen z nekimi informacijami, ampak poleg biorazgradljive plastike pa poznamo tudi plastiko, ki je narejena iz obnovljivih virov, pa ni nujno biorazgradljiva. Mi lahko danes naredimo naprimer polietilen tereftalat, kot se uporablja za plastenke, ki vsekakor ni biološko razgradljiv, ampak je narejen tudi do 100% iz obnovljivih virov. Z biorazgradljivo plastiko so pa povezani drugi problemi, ker se izdeluje pravzaprav iz hrane. Ne? Če zdaj upoštevamo to, da so kljub vsemu ljudstva na svetu, mogoče tudi pri nas, ki so lačna, mi bi pa iz tega izdelovali plastiko, tukaj so taka sporna vprašanja. Ne? Tudi mislim, da ni povsem dokazano, če ta razgradnja take plastike res 100%. Ne? Naprimer, biorazgradljiva plastika lahko težavna tudi v reciklaži, se ne razlikuje od običajne plastike in zato lahko zaide v iste reciklažne tokove in tam lahko povzroča težave. Po drugi strani pa bioplastika ali pa biorazgradljiva plastika, da tako rečem, ne bo nikdar nadomestila vseh plastik, ki jih imamo. Ko plastični odpadki pridejo v morsko okolje, lahko v njem ostanejo več 100 let. Obalnemu in morskemu okolju ter vodnim organizmom škoduje 10 milijonov ton odpadkov, večinoma plastičnih, ki letno končajo v svetovnih oceanih in morjih ter jih spremenijo v največje odlagališče plastike na svetu. Odpadke povzročajo onesnaževalci na morju in na kopnem. Na kopnem nastajajo kjerkoli in recimo, da jih reke potem prinesejo v morsko okolje. Posebna kategorija odpadkov so odpadki iz kanalizacijskih izpustov. To se pravi, ljudje, ki uporabljajo palčke za čiščenje ušes ali nosu ali karkoli drugega, odvržejo palčko v stranično školjko. Potem palčka potuje skupaj s kanalizacijskimi izpusti do rek ali direktno v morje. Plastika v morju je podvržena različnim okoljskim dejavnikom, soncu, vetru, vodi in pa organizmom morskim. Tako da najpogosteje postanejo plastični materiali krhki, hitrejše razpadajo. Vzorčenje morskih odpadkov poteka v okviru priprave državnega načrta upravljanja z morskim okoljem na podlagi Evropske direktive o morski strategiji. Inštitut za vode izvaja pripravo monitoringa odpadkov v morskem okolju. Metode monitoringa so med državami primerljive. Za ta namen enkrat mesečno odidemo na slovensko obalo, kjer vzorčimo odpadke, kar pomeni, da na 3 različnih lokacijah, na določenih dolžinskih odsekih obale, poberemo vse odpadke večje od 2 cm in jih preštejemo, opišemo, stehtamo in pofotografiramo. Največ je seveda plastičnih odpadkov. Teh je okrog 75%, kar je povsod po svetu enako. Po teži se razmerja malo spremenijo, še vedno je plastike največ, takoj na drugem je pa potem steklo in keramika. V Sloveniji so bili študentje v okviru mednarodnega študija morske biodiverzitete in ohranjanja okolja EMBC. Najbolj jih je presenetilo. We found a lot of cigarette butts, in particular a beach that is Simonov Saliv. We found in just 50 meters, and probably not collecting everything that there was, because we were only collecting for 1 hour, more than 1,000 cigarette butts. Just 2 people taking cigarette butts. First of all, I think there is a lot of more research needed, because it's a pretty young subject, especially in marine environments. And then, well,
It's more, like part of the global problem of pollution, industrial waste, use of plastic, higher plastic production every year and every decade in every countries of the world. So I think people should really start to realize that there is a global problem and it's not just a joke. And I think we're going to realize this earlier than we think. Večja pozornost je bila namenjena mikroplastiki, ko je kapitan Charles Moore odkril otok odpadkov v severnem delu Tihega oceana, kjer se zaradi krožnih tokov morja zbirajo manjši plastični delci. Ena izmed ocen velikosti tega območja je 3,5 milijona kvadratnih kilometrov. Z odpadki bi torej lahko skoraj 150krat prekrili površino Slovenije. Mikroplastika je definirana kot plastika, ki je velikosti manjše od 5 mm. Tako so se dogovorili strokovnjaki sveta. Je eden izmed indikatorjev dobrega stanja okolja za morske odpadke, kot jih naroča morska direktiva. Mikroplastika nastaja iz dveh različnih vzrokov. Lahko je izvor razpadanja večjih kosov odpadkov, ki so iz plastičnih materialov. Drugi izvor so pa delci, ki so že v osnovi v tej velikostnem razredu. To se pravi, da kot takšni že pridejo v morsko okolje. Recimo takšen delec so plastični peleti, to je surovinska enota za izdelavo plastike. To so majhne kroglice v velikosti par milimetrov, 2 do 3 mm. Drugi izvor recimo so oblačila, ki jih peremo. Še en vir so pa recimo kozmetični izdelki, ki vsebujejo polietilenske ali kakršnekoli druge granule, kreme za roke, peeling kreme in podobni preparati. Pri nas mikroplastiko spremljajo na Inštitutu za vode Republike Slovenije od leta 2011. Uporabljajo metodo, ki je primerljiva z drugimi po svetu. Pri raziskavah pa so se jim pridružili študenti z Fakultete za znanosti o okolju z Univerze v Novi Gorici. Vzorčimo z tako imenovano MANTA mrežo. To je mreža, ki se uporablja za vzorčenje površinske morske vode. Velikost rež v mreži je 300 mikrometrov, kar pomeni, da vse, kar je večje od 0,3 mm, ostane v mreži in lahko analiziramo kot mikroplastiko ali makroodpadke, karkoli pač pride noter. Kar se nabere v mreži, se zadrži na koncu v tulcu. Tja noter se vse skupaj zbira in iz tega tulca potem vzorec prelijemo v podobne flaške, kakršna je tale, in jih potem naknadno analiziramo v laboratoriju. Tako da smo dobili potem rezultate, koliko koščkov mikroplastike plava recimo na povprečen kvadratni meter slovenske vode oziroma kakšna teža je, kakšne velikostni razredi so. Po naših podatkih se nahaja nekje 11,3 kg mikroplastike na površini slovenskega morja ali 16 milijonov koščkov mikroplastike. Da si predstavljam, da je 16 milijonov koščkov plastike v morju, v kateri plavaš oziroma v kateri plavajo ribe, ne, meni to ni okej. Vprašanje pa je, koliko je te mikroplastike na samem morskem dnu. Dejansko teh podatkov zaenkrat še nimamo. Ravno tako ni podatkov za mikroplastiko v rekah oziroma v jezerih. Whatever. Žgarce pa meni zdi, da je plastika ful dobra. Da je dobra? Ja. Zakaj že? Lej, koliko je v medicini, je povsod, rešuje nam življenja. Zakaj, na kakšen način? Lej, lahko imaš čelado na glavo, pa ti to lahko že reši življenje, Ne, hvala, že tako dosti blesov zgledam brez čelade. Uporabljamo jo v prostem času, ko hočemo uživati, leteti ali zgolj sedeti. S pomočjo plastike smo povezani s svetom. Z njo lažje komuniciramo, z njo plačujemo. S plastiko se lahko identificiramo. Vanjo si lahko zavijemo delikatese. Ali pa elektronske naprave, ali pa igrače. Iz nje jemo, v nje shranjujemo svoja živila, nosimo jo na sebi, mažemo jo na sebe, na svojo kožo. Naprimer v zdravstvu, ko vas sprejme zdravnik v urgenci, samo začne odpirati plastične zavojčke, jemlje ven injekcije, razne pripomočke, ki so
pripravljeni, ki so varni, so sterilni in so za enkratno uporabo in to je vse iz plastike. Podobno, naprimer, če pogledamo airbag v avtomobilu. Iz naravnega materiala težko narediš takšen meh, kot je v airbagu, torej v zračni blazini v avtomobilu, to je plastika seveda. Jaz osebno smatram, da je plastika ena od tistih materialnih osnov, ki nam omogoča življenje takšno, kot ga poznamo danes. Varno, udobno, takšno, kot ga v preteklosti nismo imeli, ga naši predhodniki niso imeli. In v bistvu ne opravljamo nekih velikih raziskav o tem, kaj dejansko pa to pomeni za naše telo oziroma kako to škoduje nam in pa drugim organizmom. Plastika ima res, bi rekel, velik vpliv, ki pa je zelo skrit, ker smo na te materiale tako navajeni, da jih niti ne opazimo. Ampak danes je v bistvu večji izziv najti materiale ali pa izdelke, ki ne vsebujejo plastike, kot pa tiste, ki so na nek način plastični, vsaj delno. Doslej je večina plastike nastala v tovarnah, a misel o tem, da jo bomo lahko izdelovali kar sami doma, ni več daleč. Ideja se razvija in utegne kmalu postati del našega vsakdana. Obstajajo v osnovi 3 tipi tiskalnikov, torej tekočinski, prašni in solid. Konkretno ta printer bazira pravzaprav na RepRapu, torej Self-Replicating Rapid Prototyper. Tu gre pravzaprav za projekt, ki je namenjen izdelavi nekega stroja, ki je sposoben replicirati samega sebe. Torej, prosto dostopni so načrti za printer kot software, ki dejansko goni vse skupaj. Razvoj pa poteka dejansko prek neke skupnosti ljudi, ki jih to enostavno zanima. Torej, vzamemo poljuben 3D modelirnik, v njem zmodeliramo nek 3D model. Model na to pošljemo kontrolerju stroja, ki ga razreže na plasti, določi poti za potovanje glave in to je to. Primer bi bil recimo, da na kulju si mi odlomil del, poiščem na internetu v bazi ta dotičen flomaster, vzamem model pokrovčka in ga enostavno sprintam in imam pač funkcionalen delujoč izdelek. Taki printerji že obstajajo na trgu, torej so dostopni, ampak še vedno trajanje printa je zelo dolgo. Torej, enkrat, ko imamo delujoč printer in vemo, s kakšno plastiko delamo, ga lahko pustimo, da printa čez noč in zjutraj, ko se zbudimo, imamo pokrovček narejen. Ne samo, da rešujemo naša telesa, lahko jih tudi plastificiramo in jih zanamcem postavimo na ogled. Ti človeški primerki so se ohranili zato, ker so vodo v tkivih zamenjali s tekočo plastiko oziroma z dodajanjem tekočega silikona. Ta se s pomočjo vakuuma strdi in omogoči večno življenje. Strokovnjaki že razvijajo tehnologije, kjer bi mikroorganizmi razgradili navadno plastiko, torej tako, ki ni biološko razgradljiva. Problem je pravzaprav v tem, da ti organizmi običajno niso prisotni v vseh okoljih in torej jih moramo posebej koncentrirati, gojiti. Medtem ko v naravi stabilne kulture nerazgradljive plastike pravzaprav ne krajajo. Seveda pa lahko prisilimo na določene načine mikroorganizme, da si morajo pomagati tudi za hrano, ki recimo ni tako okusna, da rečem. Sam sem sodeloval pri raziskavah, kjer smo na primer z odvzemom drugih virov dušika prisilili glive, da so razgrajevale in dejansko jedle tudi najlon, poliamid, ki vsebuje dušik. Da bi se to dogajalo v naravi, bo to zelo nepogosto. Ali pa potrebujemo še eno zelo dolgo naravno evolucijo, kjer se bo narava
privadila na plastiko in jo začela s pridom izkoriščati. Zato bomo pa še čakali več milijonov let, verjetno. Ker je nafte vedno manj, odpadki pa ostajajo, je rešitev v kemični reciklaži. S termično depolimerizacijo plastiko spremenimo nazaj v nafti podobno tekočino. Veš, kaj sem razmišljal? A da si ti kaj razmišljal, okay? Lej, že cel dan se pogovarjamo o plastiki. To bolj imaš ti svoje monologe. Ampak tako, sam to mi še ni jasen, ne? Povsod okoli nas je. Ja, tako si rekel, ja. Misliš, da je tudi not v nas, tudi vpliva na naše zdravje? Ne bi vedel. Plastika je lahko škodljiva zaradi migracije. Migracija je pa proces prenosa snovi iz materijala v neko živilo. Ni pomembna vrsta plastike, ampak bolj pomembni so dodatki, ki se dodajajo tej plastiki. Recimo mehčala, stabilizatorji, ostanki katalizatorjev in tako dalje. In te majhne molekule, ti aditivi in ostanki monomerov in drugih izhodnih snovi so lahko problematični. Na migracijo snovi iz plastike je več različnih vplivov. Vrsta plastike in živilo, ki je namenjeno za stik s to plastiko. Potem zelo pomembna je temperatura. Tudi čas, če je potem pri visoki temperaturi nekaj dolgo časa v stiku, bo sigurno migriralo več. Pa to razmerje površina-volumen. Se pravi, če je neka velika površina plastike v stiku z mehkim volumnom, potem bo ta koncentracija v tem živilu, če nekaj migrira, višja, ne? Če ima voda nek okus po plastiki, to pomeni, da je nekaj iz plastike migriralo v vodo. In to je takoj en pokazatelj, da nekaj ni povsem v redu in v bistvu plastika in katerikoli drug material ne sme tako vplivati na živilo, da spremeni organoleptične lastnosti živila. Se pravi, ta plastika na nek način ni bila ustrezna. BPA to je kratica za bisfenol A. Bisfenol A je pa en monomer, ki se uporablja za proizvodnjo polimera polikarbonata. Drug način je pa za proizvodnjo premazov za pločevinke. Pri plastenkah, kjer piše BPA free, pomeni, da bisfenol A ni bil uporabljen pri izdelavi. To ne pomeni, da je zdaj ta njihova plastenka bolj varna od neke plastenke, ki je narejena iz polikarbonata. Bisfenol A se uporablja tudi za materijale v stiku živili in je hormonski motilec. Ne sme se več uporabljati za otroške plastenke iz previdnostnega principa. Najbolj varno je uporabiti nekaj tako, kot je namenjeno. In če se na ta način uporablja, potem je plastika varna. Če je neka plastenka za vodo, pa on potem nalije olje v to. To olje potem vprašanje, če je zdravo in tako dalje. In tudi ta plastenka je bila namenjena za vodo, ko se nalije notri in stoji in potem jo ti porabiš. Če pa ti to večkrat uporabiš, pa spet vprašanje. En primer, kjer zaznamo prisotnost plastike, je naprimer v notranjosti predvsem novih avtomobilov. Vedno je prisoten tisti vonj, ki je zelo značilen. To so seveda kemikalije, ki izhajajo. Ne nujno vse iz plastike, ampak so prisotne tudi drugi premazi, recimo, pa maziva, pa takšne zadeve, ne. Ampak seveda, ko je notranjost avtomobila zaprta, po možnosti segreta, ne, te zadeve izhajajo. Tako da nekateri proizvajalci celo podpirajo, da se avtomobile nove prezrači, ne. Škodljivost mikroplastike za človeka zaenkrat še ni bila dokazana. Lahko povem, da so raziskovalci naredili preizkus, tako da so hrčkom v kri ubrizgali delčke mikroplastike in se je okrog teh mikrodelčkov plastike začela razvijati neka tvorba, tako da so na koncu dobili trombozo.
Zagotovo je pa plastika neke vrste goba, ki nase vleče vsa močnejša onesnaževala, to so razne kemijske substance, ki so zelo strupene. In raziskovalci so ugotovili, da na enem koščku plastike se nahaja tudi po 1000-krat više koncentracije neke snovi kot v okolju. To so recimo pesticidi, DDT, PCB. Te snovi dejansko, ki se potem v telesu, ko pridejo v telo, zaradi kemijskih pogojev v telesu lahko sprostijo iz plastike. Vendar je vprašanje, ali se ta mikroplastika izloči skozi prebavila, ali se vgradi v sam organizem ribe. Ja, žival zamenja plastiko, ki plava v morskem okolju, za svojo normalno hrano. Ptič, ki vidi plavati na površini plastiko, si predstavlja, da je to kost, ki jo lahko požre ali pa pogloda. Želva težko razloča, gre za plavajočo vrečko ali gre za meduzo, recimo. Še večji problem pa nastane pri živalih, ki se prehranjujejo s filtriranjem morske vode, ki se pač prehranjujejo neselektivno, one prefiltrirajo ogromne količine. In če je v morski vodi prisotna mikroplastika, kar zagotovo je, pomeni, da te živali v svoje telesa vnašajo tudi mikroplastiko. Zmeraj grem ven, spoznam eno, vse fajn laufa, veš kako se pogovarjaš, se ujameš, pa malo začne o tebi spraševati, o tebi, kje pa delaš? Če jaz sem smetar, pade dol, gre, ni je več. Si strot. Kaj pa ne rečem? Da si tajni agent. Tajni agent. Sploh ni treba govoriti. Bolj bi bilo, da bi rekel, da sem okoljski aktivist. To je dobra fora, to porabil. Smo nekako podobni, za isto stvar se borimo, ali proti isti stvari se borimo. No, se znaš nakladati. Ni panike, stari. Ljudje se vedno bolj zavedajo pomena čistega okolja, zato se tudi vsakoletno udeležujejo čistilnih akcij. Ampak če hočemo prave spremembe, moramo zares postati sprememba. Pomemben faktor tukaj je, da smo Slovenci pravzaprav že kar močni na področju čistilnih akcij. Recimo 20 let najmanj obstaja neka taka lokalna mogoče stvar, pač eni kraj, ena mesta to bolje organizirajo in so bolj uspešni, nekateri spet ne. Problem teh akcij je mogoče, da so do tega leta malo zaspale, da so se jih udeleževali vedno eni in isti ljudje, ki so čistili vsako leto znova in znova. Drug pomemben element je mogoče to, da se nihče ni ukvarjal do zdaj z divjimi odlagališči in mislim, da Slovenci do takrat sploh nismo vedeli, da to obstaja. Trudimo se zaradi tega, da bi bila narava čista, ker to pomeni, da če se bomo pustili naravo tako, kakor je, bo vse za nič, ne bomo dobro upravili svojega naloge. In za tiste, ki osnažujejo naravo, priporočam to, da ne nehajo, ker to ni dobro za naravo. Vsi bi najprej izobraževali otroke. Ja, lepo in prav, ampak veste, ti majhni otroci vse naredijo. Tem otrokom danes ni treba nič kaj več veliko povedati, ker imajo v teh vrtcih, v šolah, predvsem tam, ker imajo te ekovrtce, programe okoljske. Problem je srednja generacija, pa tam do 50 let. Ti imajo občutek, da vse vedo, da vse najdejo informacije na spletnih straneh, vse povsod, ampak ne živijo tako. Tisti res najstarejši so pa pravzaprav spet navajeni ponovno uporabljati, ker takrat pa tega toliko ni bilo in so, spomnim se svoje stare mame, vsako vrečko uporabila večkrat, ker je seveda ni dobila kar takoj, vedno znova. In ljudje rabijo imeti eno spodbudo, tako sem rekla, a se mi splača to. In dokler ne vem, to je najbrž razlog, zakaj veliko ljudi kljub vsemu ne ločuje, zato ker ne vidijo smisla. Se trudijo, vlagajo čas in energijo v to, po drugi strani plačajo enako kot tisti, ki vse vrže v en zabojnik. Da veš, kje je keča, Pol vsi rečejo, tole odpadki so sem biznis, Res je, dokler imaš ti kup smeti, ni vreden nič. Ko imaš pa zgodbo izsortirano, takrat je pa material nekaj vreden. Sem bilo treba transport plačati, sortiranje plačati, za preostank poskrbeti, polka imaš preostank po sortiranju, tisti tako imenovan RDF, tistega ne bi noben imel, vsi bi sem tiskali, kaj vreden prodali. Najlažje bi bilo na deponijo peljati, pa ne gre tako. Položnice so jasno
višje z ločevanjem iz večjih razlogov. Prvič, včasih je kamion prišel samo po eno frakcijo, kjer so bile vse smeti noter, od bioloških, embalaže in mešanih komunalnih odpadkov. Zdaj je treba po isto količino priti 3-krat, oziroma so tudi kamioni, ki več frakcij poberejo ob enem. Dodatno so zahteve, da se mešani komunalni odpadki obdelajo, povišale so se takse za odlaganje odpadkov, tako da ravnanje oziroma komunalne položnice ne bojo nikoli nižje, bojo samo čedalje više z višjimi zahtevami. Ti veš, kaj pa mene zanima? Ja. A misliš, da je plastika fantastična? Plastika fantastična. Fantastična plastika. A veš, plastik fantastik? Plastik fantastik, ja. Meni se plastika zdi semi-fantastična. Plastika je super. To je material, ki so ga razvili po naključju oziroma za potrebe izdelave biljardne krogle. Danes pa iz nje lahko dobimo marsikaj. Je. Kot embalažni material je super, je lahka, dobra za obdelavo, moramo pa jasno poskrbeti, da je tudi ustrezno predelana, reciklirana, da jo čim večkrat uporabimo. Jaz jo vidim nevtralno. Bolj se mi zdi fantastično, če se že o tem pogovarjava, nanomateriali se mi zdijo fantastični. Ja, zaradi tega, ker ne obstaja noben drug material, ki bi ga lahko v tako mnogo različnih oblikah uporabili. Plastic is really not fantastic. Žal pa je, da ima takšne lastnosti, ki niso dobre za okolje in za človeka. Plastics are fantastic, maybe, but we should really start to try and limit their production and just use what we have in a wiser way than what we're doing. Ima svojo težo in veljavo. No? Fantastična pa, ne vem, osebno jaz imam veliko raje naravne materijale, recimo les. Predstavlja material, ki sam po sebi sploh ne predstavlja težave, okolikor je za njega pravilno poskrbljeno. I hate plastic, just in case. Kljub temu, da je to nek neljubi prijatelj, ki ga imamo, se mu ne moremo odreči. Ne maramo plastike, pogosto jo celo sovražimo, jo zanikamo, najrajši bi jo skrili, ampak po drugi strani jo vsi povsod stalno uporabljamo. Tako da jaz mislim, da plastika dejansko je fantastična in to je dokazala. Jaz mislim, da moramo dokazati še mi, da smo fantastični, da tega neljubega prijatelja obvladamo in smo sposobni z njim tudi dolgoročno živeti skupaj, brez škode zase in za okolje. Plastična fantastika. Ti res misliš, ne, mislim, čisto tako zdaj, no. Kar vprašaj. Ti imaš tudi kaj za vprašati, ali kako? Mene, čisto tako. A ti res misliš, da je v smeteh problem? Ne, problem je v ljudeh. Sej vrečka ne pride sama v gost. Kdo jo kje prinese? Človek.
Thank you.